Lepo pozdravljeni na lepo gentrificiranem trgu, s katerega ste izgnali parkirna mesta. Delate za našo rekreacijo, najlepša vam hvala. Danes bo tole pogovor, za katerega sta tile knjigi, ki jo vidite tukaj spredaj, Virus in detektiv Dante, zgolj osnova, kajti pogovarjali se bomo še vse okoli nje, okoli drugih del njunih avtorjev. Edard je prej že naštela nekaj od njih, ampak naših gostov, Tadeja Goloba in Mirta Komela, ne druži samo to, da pišeta kriminalke, nekaj sem gotovo malo gledal. Kje so tiste skupne točke, sta dejansko že vajna prva romana, si zelo podobna, ne? Ker ti si pisal tvoj prvi video roman, ima naslov Pianistov dotik, ne? Vsi vemo, pianisti igrajo na klavirje in v viktorijanskem obdobju so puritanci zakrivali zavesami noge, ne? Ker so mislili, da so svinske nogice in bi rajcale nedolžne ljudi. Ne? In, Svinske nogice pa seveda roman, s katerim je Tadej prišel na sceno, potem ko je zakrivil že nekaj avtoriziranih biografij. In mislim, da se ravno skozi tvoje to delo intervjujesko prvi srečal, tako da takrat so bile mize obrnjene. Zdaj pa sem jaz tisti, ki sprašuje. In ker seveda govorimo o kriminalkah, ker govorimo o tem žanru, ki v zadnjih letih res doživlja velik razcvet med slovenskimi pisateljicami in pisatelji, pa jo moram seveda vprašati, ne, koliko so vaju kriminalke že zanimale prej. Ne? So sta bila že kot mulca, tista, ki sta bezala po najprej po kakšnemu Conanu Doylu pa Agati Kristi in tako naprej, ali kdaj sta padla v te svetove iskanja zločincev? Jaz sem točno tako, kot si omenil, ta dva Conan Doyle, Arthur Conan Doyle in pa Agato Kristi, sem tam v koncu osnovne šole, že v srednji šoli pač odkril. Spomnim se, da sem bral, recimo, takrat sem ogromno bral, tudi po štiri kriminalke od Agate Kristi na večer, noč. In da potem ena sedma noč nekako nisem mogel več spati zaradi tega, ker se mi tisti mrtvi prikazovali v zraku in to. Po pa nekaj časa nisem bral, ne, kriminalke. Tako da šele, ko sem se odločil, da bom napisal kriminalko, sem potem potegnil par teh nezbojev in tega na mizo sem se dal in prebral, ne, da vidim sploh, če so se lotevam. Ja, se ravno to, no, ker se ne, ker je bilo pač, da imamo ta alpski noir, ne, ki naj bi nekako vsaj v prvi knjigi v jezeru zajel to vzdušje severnjaških kriminalk, ker si se, pa zdaj si rekel, da si dal na mizo Nezboja, se pravi, ti si vedel, da bi rad kriminalko, ampak še nisi bil čist odločen, v kakšno smer bi jih pisal, ali si imel že neko zgodbo, pa si pa rekel, povemo še kaj drugi počne. Jaz sem na nek način strašno spoštoval te, ki pišejo kriminalke, ne. In sem jih poskušal posnemati, ne. Seveda, zdaj, ko sem začel s tem Nezbojem in sem rekel, moj glavni junak bo prav tak, ne. Upošteval bom vse klišeje, končno enkrat življenje ne bom izdiril, bom posnemal, mogoče bom s tem kaj uspel, zaslužil, magari, ne. In spomnim se, da sem začel s tem, da je Taras tak kronik, ne. Da je pijanca v bistvu, ne. Ker tudi Harry Hall Nezboja je, ne. Ampak potem, ko sem napisal prvo poglavje, se mi je uprlo to in sem v drugo skrajno zapeljal, ne, da je abstinent, ne po svoji krivdi, ne. Tako da poskušal sem posnemati, ampak potem sem zelo hitro ugotovil, da nimam tega gena za posnemanje, ne. Da ne morem, ne. Moraš iti v svojo smer. Ja, moram iti v svojo smer. Hvala. Mirt, kje si pa ti nek ta navezava s kriminalkami, razen tega, da popravljaš izpite od svojih študentov? No, mislim, osebna navezava, tako kot Tadej, verjetno marsikoga je sveda blata
mladostniško prebiranje klasikov, Sherlock Holmes je, ko bi rekel, ta ena izmed prvih vaj v logiki, ki jih dela otrok v procesu izobraževanja. Moja mati je bila pedagoginja, tako da to je, tam je ona takrat potakljena. V smislu, zdaj je čas za resnejšo literaturo, evo Sherlock Holmes, v mori. Potem dolgo nisem nič, v 90-ih potem preleti na naše ekrane, meni še danes izjemno ljuba Twin Peaks, ne, malo zamikam, bilo v Ameriki, je to bilo predvajano 90-91, v Sloveniji, če se prav spomnim, bilo 94-95 obe sezoni. In takrat sem spet kot nek potlačen spomin, aha, kam so šle pa te detektivke, ne, da kar nekrat ta bizarna scena, ki jo tukaj gledam, in sem začel spet TV serije, pa knjige, pa rekuperirati, kaj od tega se je zgodilo, ne, kam je šla ta detektivka, ta žanr, kam se je razvil. Jaz bi sam prosil, da ne uporabljaš besede rekuperacije, ker je rabo, ker imamo okna. Ravno danes zjutraj sem na Twitterju obral to. Se mi je potakljena beseda, evo. To je zanimljivo enkrat, ko pa tako privatno moram vprašati, kaj si fascinira na to nadaljevanko. Jaz se spomnim, da sem to gledal in po enih šestih delih, ko iskal sem morilca ene punce. Ja, ja. Kdo hudiče je ta tip? Ja, povejte že, ne, to se je kar obliki. No, v tretji del je pa tako popol profesionalno, pač kolikor sem ljubiteljsko se ukvarjal z detektivkami in potem je padlo med Sočjo, ki je del potem te zgodbe renesanse slovenske detektivke. No in tukaj mislim, da je mogoče ne moja osebna zgodba, ampak je zanimivo vedeti v Sloveniji, zakaj je Slovenije je bilo napisano v zgodovini, ko bi rekel, slovenske literature, ko bi rekel, veste, preko 100 detektivk. Ne? In vprašanje je, zakaj se šele tako pozno prijelo, da je to postalo nekaj stvar. Ne? In zanimivo mi je to, dve stvari. Eno je, kolikor sem uspel prebrati, ravno danes zjutraj sem se dobil z enim mojim mladim kolegom z faksa, ki je prijavljal projekt Zgodovina slovenskih detektivk, no in je dva zanimiva podatka, se mi zdi, za to našo razpravo dal ven. Ena je bila ta, da v jugi se niso prijeli detektivke, ker so bile še vedno smatrane, predvsem zaradi marksističnih kritik, kot del buržoazne kulture, ne? Pač, da to je neka, da to so pač križen, kar pa rebusi za buržuje, za intelektualne buržuje, ne. V 90-ih se niso prijeli detektivke, zato ker so bili v 90-ih na pohodu ljubiči, ljubezenski romani. Ne? In so bili to ta prevladujoči žanr, ki se če si brali. In potem v 2000-ih se začelo pa spreminjati ta okus za detektivke, so začeli že brati vsi to, kar je bilo takrat na začetku in potem kasneje seveda na pohodu, in to so skandinavske detektivke. Ne? In jaz mislim, da je tlele potem tudi malo, kako bi rekel, zgodovinsko ozadje, zakaj je Tadej točno pravi zgodovinski trenutek ubral, da je v bodu ta skandinoar model in hkrati ga prilagodil za slovenske razmere, da je prav v pravi trenutku lahko to potem užgalo. A pa si se ti nadejal, ko si oddal jezero, da bo naredilo to tak bum in te vleklo naprej k pisanju, nadaljevanju. Koliko si bil takrat, kad si oddal prvo knjigo, si rekel, to je zdaj to, iščemo naslednjič druge like, ali si pa čakoval, da... Gle, jaz imam vsako knjigo, ki je tam ven, ogromno pričakovanje. Od svinskih nogic naprej, da bom, ne vem, da se bo prodalo v pol milijona izvodih, magari v Sloveniji. Ni toliko beroče. Ja, jasno. In do zdaj sem bil zmeren rahlo razočaran. Pač, pri jezero se pa, sprva je kazalo, da se bo ponovila zgodba. Ne? Nič ni bilo tako presenljivega. Ne? Ampak počasi se, ko bi se morala nekaj prodaja, ne? Se je kar gradila in potem je prišlo še vse drugo in serija in to. Ne? Ampak jaz sem na začetku rekel, da mislim napisati tri kriminalke. Ne? Preprostega razloga, ker sem mislil, da bom tri rabo preden bojo ljudje skapirali, da spoh to obstaja. Ne? Tako da, mislim, zdaj jih pišem peto in pišem jo zato, kar me še zmer zanima. To je v bistvu glavni razlog za to, da ustrajam v tem žanru. Da sem se ga lotil in da ustrajam. Kaše se mi pravzaprav to, bi rekel, kar imamo, ne, v kriminalkah, podr, kakaj, zdaj, pri obeh je dejansko, če gledamo, je seveda kot en glavnih likov bilo, kaj je dejansko tudi lokacija, ne,
kjer se dogaja, se pravi, ampak po drugi strani pa imamo ne, tega osrednjega detektiva, ki pelje zgodbo naprej in zdaj pri, koliko je tukaj, bi rekel, nekih mogoče autobiografskih elementov, no, ne, pri tebi gre za pač to, da je on tudi alpinist, ne, da pleza pri tebi, so neki čudni anagrami v igri, a ne? In tako da bi rekel, koliko je, kako je pa pravzaprav, ful me zanimljiv to, no, kar si rekel, ne, da si naredil prvo poglavje z alkoholikom in si videl, da ti to ne funkcionira. Koliko časa je rast ta raz, kdaj si ga pravzaprav, da bi rekel, da si ga zares poštekal, da je začel, kar si pisal, da je začel svoje življenje živeti lahko na papirju? Prvič, jaz sem ga nekako zagledal pred očmi, je bila serija, ne, televizijska, ja sem tam Kavaca zagledal, no takrat naprej imam njega v glavi, ko pišem, ne, kot vizualno, ampak drugač pa seveda pišem o stvarih, na katere se spoznam, ne, tistih, ki se ne, na tistih ne morem pisati in tako da, seveda to večno aktualno vprašanje, koliko je avtorja v njegovem delu, ne. Ne, zdaj, naslednja kriminalka se začne s tem, da se ta raz zbudi iz spome in poskuša ugotoviti, kaj se zbudilo, celo knjigo ugotavlja. Tako da jasno, da neki autobiografski je tu, ne. Super, plot, da, ja. Da bi tu sam moram gotoviti. Sej, če sem že to dal skozi, sem rekel, bom izkoristil nekaj. To je ali detektivka ali pa hangover mu. Kaj se zbudiš, kako je pri tebi ta, ne pač, ok, zdaj, če ima, tada je zelo klasično, ne, postavitev tega, se pravi, imamo poglavja, imamo tretji osebnega pripovedovalca. Dobre, kako pa pri tebi, ne, kaj si pa prvo knjigo zapelil v okvir teh najdenih zapiskov, ne, se pravi, da že takoj se začneš poigravati z nekimi določenimi metaliterarnimi postopki, ne, imamo tekst, ki smo ga dobil, ne, na nek način pač malo Blair Witch, če, z tem najbolj razopitim filmskim found footage-om ustrelim. Kako je bilo tukaj ta, kako se pač se pri tebi ta zgodba med Sočja sestavljala? Si imel najprej twist ali pa pol? Ne, bil je v bistvu manj kot plot, manj kot lik, imel sem samo štimo, imel sem vzdušje, ker sem vedno bil prepričan, da Twin Peaks mogo biti posnet v Soški dolini, in ker to se ni zgodilo, sem rekel, treba nekaj na tem narediti. In pisal sem samo s tem vzdušjem v mislih. Vključno, ne samo, da nisem imel twista, prvotna ideja je predvidela, da niti se ne bo razrešilo, kdo je kriv, pa sem potem pač sestavil naknadno v druge, tretje roki, da je možno tudi neko linearno, logično branje, kaj se je zgodilo. Ne. Drugače pa ja, to, kar si omenil lokacijsko, pač ja, Soška dolina mi je kot Goričanu izjemno blizu, preživljali smo vsa poletja praktično gor in dol po tej dolini in ostalo mi je tudi en ta moment, ki je potem ostal tudi noter v knjigi, pač preko drugega vinka, preko staroseljcev v Soški dolini, predvsem preko knjige od Pana Medveščka na vidni strani neba, kjer sem potem črpil to mitologijo, da sem tisti štimung, ne nujno razložil, ampak da sem mu dal neko obraz in neko mizosceno, recimo gledališko. S ta drugim, z detektivom Dante, je bilo pač tako, da je bilo veliko lažje, ker ni bilo treba sestaviti nekega fiktivnega kraja iz Lego kock različnih krajev na Soški dolini. Gorica je že zgrajena, recimo, na poti do dograditve. In je bilo z tega vedeka lažje, pa tudi nujno, gledam to, da večji del knjige sem napisal v času lockdowna, ko smo bili zaprti na naše občine in v Gorici je to pomenilo na 4-5 kvadratnih kilometrov, tako da sem potem lahko zelo v detajle šel, ki je kuka trava ven iz asfalta, pa vse te potem dirty details opisovanja samega kraja. Si pa mogoče, če ostaneva sam še tukaj, ki si omenil, ne, te staroverce, pa to si pa dejansko potem, ko si ti uporabil to v knjigi, si ne hote retrogradno ustvaril delček mitologije. Mislim, to velja za vsako mitologijo, yeah. Drugače, ampak na to temo tudi šel sem ven iz utečene dogme, malo sem priredil, malo sem estetiziral pa umetniško obdelil to religijo zato, da se je potem skladala, predvsem kar se tiče tistih mask, ki drugače niso del te staroselske religije.
Je pa bilo očitno dovolj prepričljivo tudi za člane družbe, ker sem na enej točki se mi, nekdo mi je poslal, čez kakšno leto ali pa dve, ker je Roman Mezuni, mi je poslal link in so dali, so objavili na spletni strani društva med soče, kot neko rekel živo pričo te metodologije. Ne, sem bil kar ponosen, da tako mi rekel, da poznavalcev bi prišel. A so tebe kaj iz Bohinja za kakšno turistično promocijo kontaktirali? Ne. V bistvu sem dolgo zdaj z Bleda sem dobil paket Kremšnik na zadnje. No. To te virusov opisujem pri primerem Kremšnik in Krof trojanski. In se postavim na stran Krofa, seveda. Edino pravilno. So užaljeni, če postavili tiste Kremšnite, če da, da je razlika med ne. To je v redu. Veš, kaj se je meni zgodilo s temi darili? Ker sem v stand-upu, ko govorim o vloških vir 80. In sem dobil to same, en teden zatem, ker je bilo to po televiziji, sem dobil paket vir 80 pa moških športnih vložkov za podpasta. Tako da, Kremšnite so super stvar. Mogoče bi mogel v naslednji knjigi imeti tako med dvemi avtomobilskimi znamkami. Ne? Ja, recimo, ja. Nekaj, tle je mogoče ideja, to je sicer mogoče bolj za založnika, ne? Dejansko Bohinja, jaz sem lan opazil, ti lahko sponzoriraš klopco. Mislim, nekih 300 evrov in postavijo klopco in dajo gor citat, pa kdo je. Tako da mislim, da bi založba lahko obekovečila jezero z eno klopco. Sam ideja, PR ideja, nič druzga. Kako je potem selit, prav tisto, ne moram reči zatohlo, ker je bilo zimsko, ampak to sivo vzdušje, potem naprej v Ljubljano, na Dolenjsko, gor proti Štajerski naprej. Koliko je doba potem tukaj tega, da ti še da ohranjaš ta neki, si se trudil z nekim urečim vzdušjem, si rekel, da gremo pa pelemo like naprej kamarkoli. Se gleda se za moreče vzdušje, v Sloveniji se ni treba truditi. Mislim, nehal sem, če sem se v jezero še trudil, da sem posnemal pač to skandinavsko vzdušje, to je meglice nad jezerom in mraz in sneg, kot nek integralni del nekoga žanra, pač skandinavskih kriminalk. Sem potem rekel, zdaj bomo pa naredili neki dokazali smo, da se da napisati kriminalko, pa bomo šli v Ljubljano, v največjo julijsko vročino, soparo in da vidimo, kaj se zgodi. Tako da, mislim, da vreme niti ni, in, niti ni nujno treba, da je tisto z Rejkjavika, ne? Ja, ne, ker dejansko pač je tako ta zatokost Ljubljane, še občutek pač ujetosti v ta beton, pa se tudi pa naprej, ne, ovirajo se pač tiste zidanice, ne? Idilične navzvod. Zdaj, v virusu sem pač imel serijskega morilca in človeka moš pač poslati na več lokacij, nekako, ker je več trup. Če bi prehitro govorili, ne? Če še po Ljubljani slediš, še skjero na progi, kjer je trole so tu. Ja. Mislim, to mi je bilo po svojem veselje, zato ker jaz Slovenijo predvsej dobro poznam. Drzno bi si reči, da je boljš kot poprečen Slovenc. Najprej prek plezanja, ker seveda pač Gorenjsko spoznavaš, pa primorski del Alp. Zdaj pa prek kolesarjenja, pa v bistvu tudi take vasice, ki jih živok med nami ni slišal za nje. Včer sem imel na Didrijo, tam na Vojskem, pa neka vasica Čekovnik. Mislim, čudovito, no, sam možem koga ubil tam. Tako lepo, ne? Da ga imajo. Mogoče tudi še ena stvar, kjer se pravzaprav razlikujete dejansko v eni steri, ne pri Mirtu, gre dejansko za v prvem delu pač zlot pač tega imel samljenega jezdeca, ne, ki ima to pomočnico, ne, Dante. V drugem delu zdaj, se pravi v detektivu Danteju, ne, pa se prejšnji protagonist pač postavi ven, ne, in spremljamo skozi oči njegovega partnerja. Kaj je bil zdaj ta preskok? Ne? Ker zdaj tukaj se vidi pri tebi, ti si zelo po literarno se lotevaš, je polno nekih referenci. Zdaj pri
tlomu je bilo, ne, ok, on je načitan, tukaj vidimo tudi, ne, pač, ok, žena v knjižnici dela in vse, ne, samo dan s knjigami. A koliko je bilo potem tukaj potem nekega tega prirejanja jezika glede na pripovedovalca, ne, ker not je super, ker ta, ne, pripovedovalc iz, na neki točki reče krasno, zdaj sem se že jaz začel izražati, kad date, že jaz sem se nabral nekih, nekih njegovih fraz. To je tudi mogoče avtobiografsko povezano s tem, da sem detektive Dante pisal takrat v času lockdowna in v Gorici, kjer sem ostal in zdaj že v bistvu pred dve leti z najnujnejšimi službenimi izleti v Ljubljano in sem nekako nazaj se priučil goriščina in tudi malo regrediral, no, nazaj na, na zadnje, ko sem bil v Gorici, kako bi rekel, non-stop in to je bilo v srednji šoli, tako da sem mogoče malo svojo srednješolsko govorico pred intelektualno govorico reaktiviral in mi je tudi zaradi tega ta lik bil tako všeč, ker je bil veliko bolj preprosto tudi zapisati kot sodob, ne. Mislim, in življenjske nazore in službene nazore kot policaj, kriminalist in svetovne nazore je imel veliko bolj enostavno zgrajene in, ko bi rekel, svet je veliko bolj jasen, če imaš manj vednosti, ne. To je ena izmed teh peklenskih stvari. Biti filozof, več ko veš, manj imaš pojma, kaj se dogaja v svetu. V tem smislu je bil ta lik res tak oddih, tudi oddih iz zborne knjižne slovenščine v goriščino in jezik konc koncu igra tudi vlog, ja, en izmed glavnih vlog pri samem detektivskem proučevanju in mi je bilo zanimivo potem, kako bi rekel, nazaj odkrivati in goriščino in samo Gorico kot kraj, zdaj kaj, kaj se dogaja s tem mestom, v katerem sem odraščal v srednji šoli, zdaj po vseh teh desetih, dvajsetih letih. In je bilo celo nek, ponovno odkritje. No, zato mogoče tudi, da, zakaj je tudi ta klik, ne, Bahar Izmail, ki je sekularni musliman, kakor se sam opredeli otrok prva generacija rojenih v Gorici, mnogih migrantov, ki so dejansko tudi se preseljevali v Gorico. Ker vendarle detektivka potrebuje detektiva, ki je tujec, ki je outsider in ki pride v skupnost in lahko pogleda od zunaj bolj, namo rekel, objektivno, mogoče nepristransko, glede na tiste, ki so tam tako rekoč odohtono zrasli. In je zato tudi iz tega vidika bil hvaležen za lik detektiva, no, da je lahko opazoval in sodil in se smejal v vseh teh bizarkah, ki, z katerih je Nova Gorica sestavljena, tako kot verjetno vsak drugi kraj, ampak no, meni pisem na košu. No. Ja, no, to je, ne, res je tak svojevrsten spomenik, ne, kazanška smo se pogovarjali, rekel več, da ni neki, ne vem koliko nekih del sodobnih, ki bi se v Novi Gorici... Kolikor vem, nobena. Mislim, dobro, sedaj pred 45 se je tako nič ni mogel dogajati. Sem pa še odprkoč na sveč prosim. Ko še tvoj soprimenjak Golob, ne, dejansko svojega protagonista v včeraj je umrl, vas ne, pravzaprav sam odpele se to z Novo Gorico, če znajo pa gre pa Cag Baby v Staro Gorico, ne. Tedi se ste omenili sam kot postaja vlakovna. In pri tebi da je pa širok nabor, ne, imamo pa ta ansambl, ne, nekaj se pravi za zasedbo policijske postaje, kjer imamo Tino, imamo Brajca in Ostrca kot dva lika, ki služita predvsem pač malo tak humorni oddih. Meni je svak Brajc, tisti, ki poznate Brooklyn Nine-Nine, on je tak Hitchcock and Scully, ta v eno upleten, tam nekaj dva starejša detektiva. Imamo potem antagonizem z predstojniki. Zasem, koliko je pa tukaj bilo, koliko je lažje, se ti zdi, da je lažje pelati pripoved, tako da jih imaš pač skozi več preiskovalcev, skozi večji zbor, kjer koliko so te vizi med njimi, ne? Zdaj, na zadnje, te moje kriminalke so dolge 400 strani, ne? Nekaj štofa že moraš imeti, da to peleš, ne? Ampak ena stvar je ta, da jaz pri vseh teh likih izhajam iz nekih dejanskih ljudi, ne? Ki mi služijo kot vzorec, ne? Tako, ne? Jaz sem Brajca in Ostrca sem pobral iz svoje, tudi rečemo, prejšnje službe, se nima služba, ampak ker sem prekarist že celo življenje. Tako, mislim, v bistvu sem pa
nek model za njo našel s enim olje. Ja. Sam dva tako funkcionirata. Ne? Seveda sem, pač moram truditi, da jo preveč ne karikiram, ne? Da vendar ne ostane ta nekje deretni človeški biti. Ampak na nek način služi, da tudi kot proti v tej Štarasa, ki je tak športnik, rekreativ, zagrizen, ne? Predvsem Brajc pa recimo to ni, ne? Tako da... In potem še več Tina, ki pride kot ja. Novinka noter, ne, zvrame imamo ta, ne, nekdo, ki se znajde v neki sredi, kako jo bodo sprejeli, kakšne to, da je ženska, ja. Ne, in potem vsi zapleti, ki se začnejo dogajati med njo in med Tarasom in ki se razrešijo dosti hitreje, kot kar ta vprašanja v severnih obzorjih, ne, če gremo še ja, ja, mislim, da se mi to dilema, veš, a posnemati severne obzorje in podobne stvari, se pravi, da bi se Tjara Sentina kurila tam čez ene šesto knjigo ali jo pripustiti, ne. In sem to pač storil, ne, da ne bom pač posnemal. In se spomnil, da smo imeli tu nagrado, podobni literarni večer. In po njem ena starejša gospa ustavi in pravi, ne pa zelo razočarala to, da je Taras s Tino šmiral in to, ne. Ampak komi čakam, da izvem, kako se bo končalo. Tako da v bistvu sem kar vesel, da sem tako naredil. Ja. Jaz se pa čitak dodani, ki ne, k temu liku, ki je že tako in tako pač ni, da bi rekel, popoln, ne, ja. Pokaže, da se podvaca, ne, te detektivne, pač na profesionalnem področju obvladajo na zasebnem, osebnem. Pa malo manj, ja. Ne, se to je, mislim, da, kako bi rekel, to je, od samega začetka žanra, pa še prej Sherlocka Holmesa, ta lik detektiva, kako ga je Edgar Allan Poe si zamislil v pač svojih treh zgodbah s svojim protagonistom, stlakuje nek arhetip, ki potem velja praktično za celo zgodovino žanra in to je, da detektiv sam je nekdo, ki je pač malo zmaknjen, no? Da je socialno, družbeno nefunkcionalen in zato hiperfunkcionalen kot detektiv, še bolj efektiven od uradne policije, ne? Mislim, praviloma ta detektiv dolgo v žanru je laik, ne? Ki žrtvuje družbeno življenje za to, da razvije profesionalno do maksimuma. Ne? In tle je mogoče potem ta dediščina, ki se nekako vleče, celo potem grejo stvari do takih ekstremov, ne da če gledate danes, ne vem, med zopet lockdownom sem si pogledal eno islandsko, finsko, polsko pa francosko, ne? Pač malo sem evropsko produkcijo, te štiri detektivke zelo različnih držel in bi rekel tudi stilov, ne. In zanimivo je, da vse so imeli te prvine Skandinavarja in hkrati, da prav videl si, da so tekmovale, kjera bo imela bolj fucked up detektiva, no. Mislim, kjera bo bolj zjeban življenjsko. Tekmovali so, on je bilo že malo preveč groteskno, no. A veš kaj, se bila še šok, pisam, kako ta človek sploh prije do službe, ne, mislim, če je tako. Ali pa kaj znam, v ameriški produkciji je to bilo razvidno tisti, ki ste mogoče gledali True Detective, ne, pravi detektiv. Iz sezone v sezono so bolj zapretiravali, kakšne so jim naše probleme trebove. Taki ljudje so zanimivi načeloma. En birokrat, ki hodi v kravato, službo pač... Ja, čeprav imaš na drugi strani, ja, veš, recimo, če grejo čist pošlih, tam ga ne bi bil recimo Monk. Tak, ja, primer, ja, ja. Ampak ste vedeli, da imel pa druge svoje mi, OCD, ne, in svojo temno preteklostjo. Hodil sem tukaj, da še nekaj reč, preden gremo na to aktualnost. Videl sem pač pri tebi, zaradi tega, ker se ta, ker je detektiv Dante predzgodba, ne, nimamo nekih, zdaj, da bi rekel grozno, pač neke aktualizacije sodobnostjo, ne, ker se dogaja tak par let prej. Se mi zdi, da ena najbolj dušnih teh navezav na aktualno dogajanje je v Medsočju tam, ko pride predsednik mirit vaščane Medsočja, da on bo pa tam, ne, in je tako ta instagramerska persona, zelo lepo opisana noter. Kako bi sicer pravzaprav pretepal s temi nekimi aktualnostmi oziroma umeščanjem v čas, lahko te prejšnje, ne, pa čak imamo te neke žure, kar se ni pa neki, da bi rekel, prav kakšnih ključnih dogodkov, ki bi usidrali jo, ne, ja. Počno leto. Na to, no, danes jutro sem bral članek iz Mladine, kjer na enem delu popisovala je novinarka otvoritev razstave, ki se je zgodila v Berlinu tistega famoznega koledarja
predsednika Pahorja iz časa njegove predsedniške kampanje, kjer je se, veste, božu konje, pa je konja klav, pa izvjeru, pa gradil ceste, pa ne vem kaj, ne. In začne se s citatom, ne, da je prišel po razstavi, otvoritvi razstave, da je prišel njen nemški britski kolega, do nje je rekel, it's funny, but it's sad. To nekako, kako povzema malo politično sceno, čeprav je iz meseca v mesec vedno manj tudi funny, je samo še sad, se mi znamo, dobro. Pustimo to zdaj v kraju. Nemo reči cringe, če že uporabno pomeška iz tako da, to je bila takrat pač predsedniška Pahorjeva kampanja, ki se mi zdela prav ta, da bi pašel noter kot ta lik, ki pride in pravi, ne, vam obljubljam, da če nama policija razreša, bom pa jaz glasno ročno. Se mi zdela kot ta fotobomb v roman, da je nekako letel. Smo mu tudi uspeli poslati roman, nisem nikoli izvedel, da je prebral na takrat. Verjetno ne, možda ne. Mogo bi napisati, da je biografijo. To še če se ni slikal z njim, pa že ne. Drugi razlog, no, za Mecoči, vsaj, se detektiv Dante je bolj časovno, bolj določen, ampak drugi razlog za Mecoči je, no, večji hem, ampak eden je pa pač ta, da je ene zmed, znači, Mecoči pač hoče biti postmoderna detektivka v dobrem in slabem pomenu tega pojma. In ena izmed značilnosti je točno ta ukinitev zgodovinske perspektive, kjer kar nekaj se začnejo stvari malo mešati, recimo zopet, no, da vzamem plastičen primer iz Twin Peaksa, ne, imate na eni strani že hodi okoli s temi kovčki in mobilnimi telefoni, ko pa pride ekipa na prizorišče, začnejo slikati s tistimi starimi fotoaparati na žarnico, ne, in se začnejo mešati te staromodni elementi in novodobni, ne, in tudi Mecoči, recimo, on tipke na tipkalni stroj, yeah. Ampak so že računalniki, seveda, pa probam malo ta zgodovino sploščati v eno samo. Eno plora in Mecoči je to mogoče. Kjer anahronizmi pač postanejo pravilo, ne pa napak. Tako da tudi ono pa te vpraši pač virus, ne, s tem dogajanjem. Na kateri točki pisanja romana to probušal? Ti si ga verjetno si zasnovo verjetno imel že prej, ne, neko idejo, kam boš pelal, si imel že kaj dosti napisanega, preden se je zgodil prvi lockdown in si skrenil to. Ne, jaz sem pisal to med epidemijo, v začetku epidemijo. A ben nima šol obveznih otroka, kaj? Vsi smo pisali med epidemijo, kot je bilo fino. In doma smo bili računalnik, smo imel prej. Gledan na 24 ur, tako da je. Ampak hec je v tem nek vpliv realnosti na vsebino knjige. Zdaj stvar je taka, da karkoli si pisatelj pač zamislil ali pa uresničil, realnost je vedno hujša. Zadnje, nikoli si ne bi mislil, da bomo imeli generalnega direktora policije, ki bo te naci protestnike oziroma ljudem, ki so... Ne more, ljudi, ki je necrtno avto na cesti. Mislim, naciste, v bistvu, da bo nekako grozil policistom, ki so jih spravili iz trga, ne, kar bi normalni državi morali narediti. Tako da... Dejansko se ta dejanja tvojemu te policijske vrhuške se pravzaprav berejo kot neka utopija. Ja, samo ko jo primerjaš za realnost, to ugotoviš, da v bistvu sem bil še zelo nežen. Se to, da si želiš, da bi bilo, ne? Da, ja. No, tako pa je bilo pravzaprav tudi tle nekega, bi rekel, zaradi te, se pravi ne samo zaradi epidemije, zaradi virusa, ampak ravno zaradi tega nekega uvajanja tudi tedanje trenutne politične napetosti, politične atmosfere, vpliva na delo policije, se ti je tle zgodilo kakšno pač bolj lepo srečanje mnenj z pripadniki. Ne, to ne, ampak sem pa nastopal na forumih teh nove 24 podobno. Ampak jih ne berem, mislim. To je moj recept. Ne. Kako preživeti. Ja, kako ostati normalno v teh časih. Ne. Mislim, tam bolj sem jih prebral zato, ker jih bom seveda uporabil na naslednji knjigi in zvedel pač, da se je čudno, ker sem pa padel na glavo. Ne? To je bilo eno od dnev teh bednih. To je... Raj ne pedimo tja, ostanemo v svetlem polju. Ampak mogoče te ravno bih to, ne,
ta tvoj padec in nesreča se rekel pač, da zdaj imaš to okoli tega gradiš naprej, lahko že kaj izvemo, kakšno stvar, znalicar za... Jaz sem bil, aprila sem bil tudi v Dolenjskih Toplicah, ne, pač zdravstveno zavarovanje me je poslalo tja in sem prišel Toplice in sem se mečkaj sekiral, ker zadnje čase bolj malo berem, ker pišem pač, res nimam časa. In potem sem s sabo sem vzel knjigo, ki je Goga izdala od tega Velibora Čoliča, priročnik za begunce. In sem prebral, mislim, v enem popodnevu in bil navdušen. Ne. Človek piše v svoji izkušnji, ko je prišel v Francijo, ne pozna gojoč francoski jezik, niti malo. In potem je postal francoski pisatelj, ne, in so to svoje izkušnje podal. In sem na nekaj način ugotovil, da če on lahko piše o tej svoji izkušnji, pa lahko tudi jaz svoje uporabim. In, ker je v bistvu zanimivo. Ne. Vsak si ne zlomi vseh sedem vratnih pretenci. In tako da... In preživi. In ja. In, ne, in, mislim, veš, prej sem nekak s temi raznimi strokovnjaki, ki mi pomagajo, ne. Sem prišel do poglavja, ker sem se moral o neki stvari pogovoriti, sem šel tja in zdaj ljudje mislijo, da sem pa so mi 2-14 dni razpravljal, da imam vrstnici je pol ure največ, ne. In sem to uporabil. Zdaj, tule pa, sem pa eno, zdaj, počas eno leto doživljal to, kar in spoznal ta svet, ne, ker sem ga pol obesil ta razred, sem, ne. Tako da, se mi zdi, da da to, da izhajaš iz vlastnih izkušenj, ni nujno slabo, če so te seveda zanimive. Ti želimo ne več takih zanimivih izkušenj, ne? Pravi, ti imaš kjo napenati. Ja, ja, ja. Ampak ravno to, no, ki si rekel, evo, sodelovanje z nekimi strokovnjaki, koliko je pa tukaj pri obeh bilo nečesa poizvedovanja za določene policijske postopke, za določene pravne postopke. Nekaj se trudite, da je vse res tako, kot je v resnici, ali si kdaj reče, da pa za zgodbo bo malo privedel, pa le, tako jaz, na začetku sem se v bistvu zelo trudil. Ne. Imam več sodelavcev, eden od njih je ta Dorian Keržan z Nacionalnega forenzičnega laboratorija, ki mi je zelo pomagal in še pomaga, ker še se taka banalna vprašanja postavijo, kakšne avto ima nacionalni forenzični laboratorij, kako so označeni in tako naprej. In tudi druge, seveda. Ampak recimo v jezero nastopa tudi preiskovalni sodnik, ki seveda gre na prizorišče zločina in potem upravlja še tisoč drugih stvari, ki jih jaz ne vem in jih nekako nisem znal umestiti. In zato je ta preiskovalni sodnik počasi izginil in ga zdaj sploh ne omenja več. Ne. In se jim opravičujem, če kateri ni tu publike, slučajno. Druga se pa poskušam se držati. No. Če druga ne so to neki okviri, ki te ajš, omejujejo, omejice pa niso nujno vedno slava stvar. Ne, tako ja, da probaš ne biti, da... Ja. Ker sva po tem času preverjanja, ne, na kaj se lahko pa ti ljudje obesijo, ne, na kakšne malenkosti, ki dejansko ja. Niti niso fabulativno pomembne, ampak... Mislim, drugače imaš veliko imaš na spletu, ne, recimo tam neka skripta, ki je napisal en študent patologije, ti si veliko uporabljal, ne. Upam, da sam zapisanje. Recimo. Pri pripravi večeri. Le, organi so podobni. Koliko si imel pa ti? Si imel kakšno posvetovanje razen posedanja s policisti po istih barih? Ne, po srečnem ključu se je zgodilo to, da sem njih razmišljal zdaj, ko sem se pogovarjala, kdaj sem spoznal točno ta dva kriminalista, ki sta mi veliko pomagala pri Becočem, potem pri Danteju. In je situacija bila ta, da je ena sodelovka na faksu, antropologinja sicer, avtorica knjige Serijska kultura in popkulturni morilci, pač o ameriških, večinoma serijskih morilcih, je bila povabljena par, kar je sodelovala s policijo, povsem profesionalno kot antropologinja. In ker slišala, da pišem roman, kjer glavni detektiv preučuje ne toliko forenzično dejstvo, kakor izjave ljudi, ne, je rekla, ej, ta dva moja prijatelja, kriminalista se tudi ukvarjate in se trudite upeljati v Sloveniji, ker to ni niti sodno, niti profesionalno še splošno sprejeto, ne, lingvistično forenziko, to je forenzika, ki temelji na analizi besedil
govorjenih ali pa pisanih. In me je takrat spoznala in to je bilo tako, kako bi rekel, platonsko ljubezen na prvi pogled. Ne? In smo takrat, še zdaj imamo ta štos, ko se kličemo filozofija, to, ej, tukaj pa policija. Ne? In kot, kako bi rekel, ideološki represivni aparati se zelo dobro razumemo pri teh pogovorih, ko potem se izmenjujemo, njih zelo zanima ta filozofski background, še zlasti to, kar se je zgodil v filozofiji v 20. stoletju z lingvistično revolucijo v Franciji. Že pogrešam predavanje po vsem tem času. Ko mi čakam oktober, ko mi čakam oktober. No, jaz upam, da imate indekse s sabo. Frekvenco bomo preverili, pa... No, pa še enega moram omeniti od doktora Blaža Stresa, ki je danes tule, ki mi pomaga erudit, ne samo mikrobiolog. Zdaj virusa sem ga uporabil tam, ker pišemo izvoru virusa. In on mi je pač povedal to, seveda v Beni kavi, in se sem posnel, pretipko, uredil. Po, ko sem tisti prebral, sem je pa otrnil še en stavk, ki pa ni njegov, sem ga pa sam dodal, da ima ta virus in človek istega prednika. Ne, ne vem, zakaj sem to dodal. Da, pa zdelo se mi, da to nekako se razume samo po sebi, po tem, kar je povedal. Ne. Pa mogoče še prijedne začne čas preganjati. Kako je pa s prehodom na film? Ne? Jaz sem takrat, da sem se z Matevžem se dostkrat slišal, kako ne, in mi je že razlagal, kako oni se zdaj pa zdaj to najdu to knjigo in da bojo proba spela. Koliko si bil ti upleten pravzaprav? Si ti prinesel kaj scenarijev pregled pa rekel, kaj misliš? Ali je bilo pač tadej podpiši in upaj, da se ti ne zgodi ta Benioff pa Weiss pa osma sezona Igre prestolov. Mislim, poslali so mi, ker sem pač zahteval oziroma prosil, da mi pošljajo te scenarije in so mi in sem se tudi vzel čas, čeprav sem ustali pisanje naslednje knjige Leninovega parka in zelo spremenil in mislim, da niso nič upoštevali te izmena. Tako da, pa glej, kako je to, ne, pač, kad ti, pač ljudi, ki jih imaš ti v glavi, naenkrat zaživijo z igralci, ki si jih poznal odprej, ki vidiš, kak... Ampak ko vsem delujo verjetno, ne, kad oskrat je potovi pač nekakšnih 10 let nazaj, je okoliko živ tisto pač, zakaj slovenska kriminalka, slovenski akcijski film ne funkcionira, zato pač, ko se tam strelja ta trot vidi pa palček smuk, ne, kad slišaš glasove. Ja, ja. Mislim, veliko smo se pogovarjali o tem, o kasnih, bo nekako, kaj za se izdra te vloge in seveda Sebastian ni bil itak vsakmu takoj, ne, prva izbira je bil, ampak smo poskušali, no pa dejmo, dejmo biti malo originalje poskut, ampak na koncu smo se vrnili k njemu in jaz moram reči, da sem z izbiro igral, sem zelo zadovoljen. Bi reč pa odpitam, kaj da? Ja, mislim, rajš. Bi to neke posledice prineslo ljudi, ne. Ampak, ne, jaz moram reči, da sem načeloma zadovoljen za serijo, ne. Z nekaterimi stvari se ne strinjam, ampak ni nujno, da bi bile boljše, če bi lepo manj. Mali je, no, če smem kot gledalec test in drugih serij slovenskih, mislim, da je malo splošen simptom slovenske filmske, televizijske, reklamne in druge produkcije, da je vse izhaja in je še vedno gledališka šola, ne, ki diktira malo tempo, stil igranja in tudi snemanja konc koncev. In da tudi tisto, kar gledamo potem na televiziji, je vse spominja malo na gledališko igro in da to naredi potem stvar mogoče za odtenek negledljivo na ekranu zaradi tega. Ne. Ampak recimo konkretno pri Jezeru meni je bilo všeč to, kako so poskušali tudi se opet posnemati skandinavske televizijske serije, predvsem z fotografijo. Ne. Fotografija je bila, za razliku od zvoka, je bila čudovita. Ne, mislim, to je genijalno. Pravzaprav, to je dejansko zdaj, smo končno očitno dobili zagon za neko urbano TV produkcijo, ne, pač, ker kaj smo imeli prej, ne, mi smo imeli na pač življenje, ali Petra Kajzera, kako bo že, ne, so pač pist, kaj je bila pač neka napaka v sistemu, kaj je Bratoš prijavil scenarij na razpis, ki je bil očitno narejen za nekoga, pa mu je ratel skozi pridat, ne, in so snemali in tam je bilo dejansko tako, si rekel, wow, ne, kako se je to zgodilo, totalno normalno, potem se je zamrlo in zdaj, mislim, da je glih Jezero daje priložnost, ki je odprl pa naprej tudi z Vrenkom,
in tako naprej, ne, pač, da, ok, prevremko, da lahko gremo v Štajerščini pa v teh stvari, ampak pač dejansko... Zdaj, kaj v Mariboru govori o Ljubljansko? To lahko se vprašamo, prevremko. Ampak, daj, to je še v redu, spomni se tretje hiše levo, kjer so bili vsi Ljubljančani in ena hčerka bila z Gorice. Ne, še. Ampak ravno to, pač, da dobijo tako scenaristi, tako snemalci, pač že sebi se, da se dobi možnost delati, ne? Ker pač ravno skozi to, ravno skozi produkcijo, pač se rojevajo ideje, se lahko nadgrajuje, ne? Sej jasno, veš, če ti dobiš eno kriminalno serijo na 5 let, ne more biti, že zaradi tega ne presteža, ker ljudje niso zverzirani, pač ker ti rabiš pa nekaj stvari, kako boš prišel, skos, a imate vidno mogoče kakšno, recimo, da pa če smo pri tem vem, da šli v Twin Peaks, tako da tega ne štejemo, ampak če bi si izbrala neko tujo serijo, po kateri bi rada, pač, če bi bilo Dreamcasting pa vse, da bi se zgledovala pa ekranizacija vajnih knjig, imate kaj, pač, glede feelinga, glede režije in tako naprej. Zdaj, omenil si besedo urbano, zato bom razočaral z govorom pomori na podeželju za otroke. To je to, kar rad gledam. Najbolj brutalna vas. Ampak si tega prvega Barnabija, ne njegova Bertranca, kaj živi v druge. Ne si predstavlja, pač Tljansko, kako pogleda Barnabi notra v noho. Zidanco. No, če ne smem reči Twin Peaks, tako in druga iz moje smera bi bil True Detective. In to, ta prva sezona, ki se dogaja v Louisiane. A se pa še snemate? V Gorici imate, če boste v Gorici, pejte v nakupalno središče Kulandija in zavite stran od parkirišča od zadi, in tam, ko prideš, tam je goriška Louisiana, tam so mlake rase, tisti bokvanj ven, neke podrte pol barake, na črno zgrajene za obdelovanje vrtičkov, pa ona pot, ki pelje sumljivo v gost mimo potoka, tam je vzdušje te pravo, no. Zdaj gruntam, kje bi bila šansa v knjigi za on tist 15-minuten kadr, ne prekini, ne? Sicer gremo lahko, mogoče še na eno stvar, ki je tudi pravzaprav to, mogoče tudi pri tem, meni se zdi tako, da prvi knjigi, da si še ful tako, da si dosti se ukvaril s tem, to bo pa mogoče prevedel, pa dal ven. Ker si imel zelo veliko nekih teh faktografskih opisov krajev, not pa tega, ne, to je pa ta kraj, pa ten, ki potem izginejo, ki se naprej pač v drugi manjši in potem je da po res zelo, ni več tega, ali je bil to preprosto nek ostanek kakšnih prejšnjih pisanj. A se ti sploh zavedal tega, je to sam nekaj, kar sem jaz kot bralec? Ne vem, mislim, ampak jaz si za vsako mojo knjigo nekako v sanskem scenariju predstavljam, ne, literarne večere v Londonu, New Yorku in Saint-Tropeva, recimo, tako nekako. Ben ne reče Novosibirsk. Novorosijsk, recimo, tam je, to sem zvedal v lani poleti, da je moj star oče umrl tam, ne, leta 43. Mislim, zdaj počasi se je začelo dogajati, ne, zdaj smo dobili založbo v Angliji, ki bo v Veliki Britaniji, ki bo izdala v angleščini, še letos dve knjigi moje, dobili smo italijansko založbo v Makedoniji, tako da naslednje leto bom boš sreče tudi človeka, ki bo v Armaniju jih pa oboj, kak se ljel. Recimo, ne. In ki bojo tele pofrekane od kolesa, od raketne. Recimo, ne. Kaj je zdaj? Pač zdaj, prej, ki sem se pogovarjal, sem rekel, pač, da delaš te tisočke, se pravi, kolesarske izlete, v katerih je vsaj 1000 metrov usponov, ne, višincev, kot se temu strokovno reče, da se jaz delam kada obvladam, ker imam več kolos ful predstavljeno doma. Doma. Ne, pa stvar, jaz živim sred trojanskega klanca in pri meni kolesarjenje zdaj podoba tako, da dam kolo vzad na avto, se sedem v dolino in kolesarjem. Je to tudi, pač imaš kakšen namen, kakšen tak vodič? Ja, mislim, jaz sem se dogovoril že pred nesreče, da bom si dartal to eno založbo, ki
se je ukvarjal s temi vodniki, naredil tako kolesarski za cestno kolesarstvo, ne gorski kolesarje, ampak po asfaltu se pravi. In sem si tako odsek zamislil, tisoč rečim sem to in zdaj. Polne sreče sem seveda mislil, da se to ne, da to ne bo uresničljivo, ker sem prvi seznal kolo in sem največ, kar je bilo, sem 40 km po ravni naredil, ker so me te kosti bolele, ker sem pač polomljene. Ampak potem se je to nekako uredil, tako da zdaj zdržim tudi par ur. Včeraj sem kolesaril nad Idrijo, se pravim, in zdaj počasi nastajajo te ture. Bo pa to vzela en tri leti. Poleg tega in kome je še kaj drugega v paciji? Zdaj bo prišla biografija ta Boža Dimnika ven, ker sem tri leta pač pisal bolj ali manj. In končno je šlo to tako daleč, da se tiska, mislim, da bo jutri stiskarne. Pa potem en prezavski kolega me je poklical pred približno dvema mesecema, da bi njegov oče, ki ima eno tovarno med vodah, želel imeti biografijo in sem mu rekel, da absolutno do mnoga leta sem zaseden, ne morem. Ne. In je rekel, da posluš di priti na en pogovor, zato ker pač so nekaj stvari, ki bo prepozno takrat. Ne. In so šel tja na pogovor in se izkazal, da ima oče pljučnega raka v zadnjem stadiju. Ne. Tako da zdaj pred kratkim je res umrl in takrat sem se lotil te biografije, pač preprosto nisem imel srca, da bi umirajočemu še rekel, rekel, poslušajte, se slišva javnarja, ne? In... To bi pomenil, da zaupaš. Ja, mislim, zdaj delam na tem, pa na kolesarskem vodniku, pa na kriminalki, pa vzgajam otroke in tako naprej. Evo, do naslednjega lockdowna čez... 14 dni. A ja, še dneh mirimo, smo še tako na izi. Smo šteni. Večni optimist, kaj žeš. Kaj ima pri tebi razen tega, da si že zalaufal Zoom za nov cikl predavan? Niti na sreče. Ja, ne vem, v prvem valu je bilo kar plodno, takrat mogoče malo tudi ta adrenalin, kaj se vse skupaj dogaja, gor dol, tako da sem poleg Danteja spisal še učbenik za filozofijo, pa eno kratko knjižico, predavanje iz literature, tako da sem potem malo nekaj, no, mislim, da je bilo kar dovolj za eno sezono, zdaj pa v novem lockdownu delam na novem romanu, ki sem je začel že v času prejšnje Janševe vlade, ker me je tako zelo zagitiralo, da je dobil zelo nek političen zanos ta roman, gre za zgodbo, ki se odvija v 24 urah v času ustaniškega gibanja v Sloveniji 2013 s protagonistom, mladim anarhistom, ki meče kocko v parlament, skratka, malo bolj radikalno, kakor so se stvari odvijale. Zares odvija se v paralelnem svetu Slovenije, v Ljubljani, kjer se je na oblasti Janoš Janša in ekipa iz stranke PSDP. Jaz sem tako povem, tako dobro si spremenil ta imena, da na novi 14 navi upošteka, boš to bilo. Zdaj, ti si jedinik. Vse, ko bojo videli na sliki z mano, bojo... Bojo povedali, ena plus ena je tri. Tako da takrat sem potem pač Ustaniško gibanje in KPK je takrat strmoglavo vlado, tako da je potem tudi inšpiracija za roman Usahana in zdaj sem se ga lotil nazaj, točno z marcem, pa ne zdaj pandemije, nazaj pisati, tako da mogoče bom to uspel do naslednjega leta. In pa še enkrat vprašam, če imamo zdaj kakšno vprašanje. Ker sem sicer bom naredil tist, kar jaz običajno naredim na koncu, takih pogovorov. Zdaj smo se, smo imeli fokus v teh dve knjigi in pač spremstvo, pri tebi eno, prej pri tebi tri, ki so prišle prej, eno še, ki še prihaja. Kaj pa kaj tazne, kar sta v zadnjem času prebrala, pa da bi rekla, pismo tole, pa moram ljudi prebrati. Mislim, lahko tudi, če sta pogledala kaj, lahko tudi, če sta poslušala kaj, jaz sem omenil tega Velimora Čoliča, to priporočam, res, da je super. Sem pa pred kratkim prebral še eno knjigo in sicer od Vivega, Moja bio soproga. Prebral sem jo že 2-3 leta nazaj, ampak
Nekako se mi je zdelo, da takrat se spomnim, da mi je bilo všeč, da sem rekel neverjetno, kaj ste banalne stvari naredil. In sem to še enkrat preveril in res. Mislim, ponavadi, ko berem knjige, imam en tak lakmusov papir nekak. In sicer, če me zgrabi fušija, pa vem, da je vredo. In tu me je, predvidel. No, od detektivk, da ne bom šel na stare Grke, ki sem zdaj na Morju Grče prebiral, ki vam verjetno niso ravno... Intimna izbira. Intimna obira. Homer Iliada, ki se začne s kugo v grškem taboru, sem zdaj tako aktualna tematika. ampak no, onkraj tega, še pred morjem sem ravno skončal še tretjo knjigo od Done Tart, ki je verjetno poznate zaradi Liščka, The Goldfinča. Njena, to je prva knjiga, Little Friend, mali prijatelj, ki je detektiv, kako se ena deklica loti raziskovati umor od svojega brata, ki je umrl pred, ko je bila ona še otrok, ne, in je tak postmoderni zastavek, ne, kako deklica dojema to detektivsko preiskovanje tega umora. Dogaja se na ameriškem jugu, zelo lepo Done Tart zopet uporabi svoje okolje, kjer je sama odraščala, da poriše to sceno. Drugače pa bi priporočil, no, od njenih treh romanov, ona je zelo potrpežljiv pisatelj, 10 let rabi za roman, ampak vsakega, ki ga da ven, je res perfekten. In njen najboljši mislim, da je The Secret History oziroma Skrivna zgodovina, ki je tako detektivka Lever, detektivka ponazaj. Zveš na začetku, kdo je umrl pa kdo ga je ubil, ampak tisto, kar potem... Kolumba. Motiv, zakaj ga ubijajo, je potem tisto, kar je skrivnostni, tisto, kar potem vleče in vedno bolj vleče, ko vidiš, kakšne vse iracionalne sile in okoliščine morajo soupaziti za to, da nekdo človek vzame človeku življenje. Ne? Jaz sem se zdaj pa spomnil, ko smo tole pogovarjali se o tem o vključitvi pandemije, sem je pravi narušeno tudi od Christopherja Brookmeyerja, od enega Škota, ki ima zelo take črne kriminalke, ta Jack Parlaban pa to. In je zdaj The Cut, ta nova, ki se pa dogaja, pač en študent v filma v Edinburgu in pa ena, ki pride ven iz zapora, za katero se izkaže, da je delala v 70-ih na grozljivkah in potem neke stare grehe in zločine začnejo na plan hoditi. Ampak sem se spomnil zaradi tega, ker se pač tako zgodi, da ker se zgodba na neki točki prekine in potem po pol leta, kao, zdaj smo pa ven iz lockdowna, pa gremo lahko. Spet majhen novno okol in tako da ja, jaz se vam zahvaljujem za prijeten pogovor. Mi dva pa tebi. Hvala vsem za pozornost, knjige kot rečeno so na voljo in pa čez kakšnih 15-20 minut tukaj je tudi Janez Dovč in The Sounds of Slovenia, slovenski zvoki, zelo domačen. Super, super godba bo, tako da ostanete še tukaj. Hvala, ker ste bili z nami in pač bodite ostanite v Gogi in pred Gogo še naprej. Mogoče se bo končno zgodilo kaj.